Generacija Tomodači. Ob petkih se več ne mežika, da ne bi veter izpod vek odpihnil domačih nalog, usnjenih aktov, ribje hrane in poljubov za srečo. Ob mežikih se lahko zamaje jez v otroških očeh in hudourniki solz lahko na obalo, prekrito z ostanki življenja, nanosijo še več žalosti in strganih zemljevidov. Tudi gradi se več ne. Gradov v radioaktivnih oblakih, neskončnosti jeklenih stopnic, čez oceank in varnih hiš. Zdaj se postavljajo zasilna šotorska naselja. Kaži poti iz vsemogočnega divjanja narave. Brska se za obetajočimi besedami, obljublja mesijo. 3/4 tvitov je za Japonce, vsaka 10. položnica, celotna ameriška mornarica in molitve v Christchurchu. Človeška brezbrižnost pa se je medtem povzpela čez 8,9 in še raste. Kljubuje s popotresnimi sunki, zaliva vzhodne kleti prefektur Miyagi, Iwate, Fukushima. Z gumijastimi naboji milje stran strelja v človeške verige, v borce za svobodo. Jemen, Bahrajn in ostali arabski gverilci prodajajo časopise in jemljajo oglasni prostor svetovnim televizijam. Pepelnata Katarinca molči. Bela hiša se pripravlja na naslednji praznik. Gaddafi vsak večer pred spanjem mirno šteje ovce. Svet šteje trupla. Pozabi Tahrir. Pozabi Tahrir in obljube padajočih dreves. Demokracijo lahko nosiš v žepu in obešaš na zvon. Z njo lahko spuščaš zmaje nad glavami prestrašenih bratov, pa bo še vedno vojni manifest. Svobodne so lahko kamele, ljudje so preveč zaznamovani. Enkrat preveč so stisnili roke v pesti in na prsih nosili bodečo žico. Pozabi Tahrir, Tiananmen. Sloviti egipčanski narodni muzej bo na stene obešal snemalno opremo tujih novinarjev. Pozival bo k miru in zadržanosti. Pljuvanje in palice namesto jutranjega Bišmilahi Rahmani Rahim. Prelet vojaških letal mimo široko odprtih otroških oči. Pozabi Tahrir. Pozabi muslimansko bratovščino. Ne poimenuj svojih otrok. Lažje jim bo brez imena, ko bodo v mreže lovili kamenje namesto metuljev. Tujci. Vsi poznamo žalostne zgodbe. V začudenih ustih potlačimo in se mogoče spomnimo na nje v nočeh redkih mrkov. Takrat njihova koža že ne zdrži več imen in Pessoa je dobro vedel. Velik si, kolikor vidiš, ne koliko meriš. Čisto vseeno je potem, ali mejiš na Gazo, na zidu objokovanja ali na safari in ti vrata v blok odpirajo smrkavi bošnjaki. Tudi njihove mame skrbi, ko iz zaškrbastih zob zrejo na pločnike siren, da bo na usta maternice padel pepel včerajšnjih novic. Semir M. ali Jasim B. izbirajo Elika, je bil poslednji človek tujec, žrtvovan za pogled izpod vek, za pest drobiža, za tablice s pravimi priimki in prazni hodnik sredi noči. Oče pa bo zbiral solze v črni kavi, skrivaj in molče, in materi kazal sključen hrbet. Drevesa.
Skoznje se vidi na tisoče smrti, tisoče krvavih rek. In če bi čutila samo tisto, kar smem, bi z navajenim pogledom sledila krvavemu toku. Brala bi Tranströmerja in ježila kožo v pogledu na Alcantaro, na slike Kandinskega. Lahko bi se šla zemljo kras brez puške v hrbet. Tako pa visim na njihovih trhlih vejah, njihove korenine so posrkale spomine mrtvih, izsušile krvavo prst. Zdaj poganjajo blede podobe ljudi, črne podobe vojne. Debla so že dolgo časopisi, jutranje izdaje, vroče novice. Gaddafi raje mrtev kot odstavljen, Tunizija, Egipt, Libija, katera bo naslednja? Katero ljudstvo bo pod svobodnim soncem svoje otroke učilo starodavnih resnic, pravice do ljubezni in kosa kruha? Katere kože bodo rdeče od obredne prstene barve, ne od krvi? Visim in pišem pesmi. Pesmi nihče ne vlada, nihče je ne sili in nihče vanjo ne nabija žebljev smrti. Pesem je lesto čez svinčeno nebo, črke so Dorotejina rumena cesta. Zeitgeist. Če lahko sprehod čez Montmartre, kao pred Torre de Belem in frnikole v žepu, predstavljamo v čase, ko cene nafte rastejo in je moderno sprehajati francoske buldoge, bi se lahko vprašali, zakaj za vraga ne moremo v žep spraviti pravih besed. Besed, ki bi izvaljanja po blatu, iz obrednega obrezovanja, životarjenja pod mostom in izkoriščanja otrok izvlekle najboljše teorije. Aksiome o pravici do svobode. Do svobode za vsakogar. Za protivladne protestnike, za oskarjevce, za doječe matere. Za Rockhampton in Brisbane, za prodajalke ljubezni, za pse. Za hišo slovenske poezije v Parizu, za drevo in kamen. Za fotofiniš pridobljenega z rojstvom. Pogubna vprašanja za človeški blokada misli, razpad srca. Ker ne gre vedno sestaviti sveta samo iz dveh polovic. Samo ljudje smo, pa še to ne. Danes ni dobro biti star 3 leta. Utoneš lahko v morju človeške brezbrižnosti. Na obalu blizu mondejnega letovišča te naplave v modrih kratkih hlačah in rdeči majici. Kakor da si samo za hip zaprl oči, da bi v mislih še enkrat priklical dom, da bi v miru za roko prijel svobodo. In brata, očeta, mamo. Kakor da si samo za hip počil, preden se strah pred neznanim usede v drobno srce. Kakor da želiš samo za hip pozabiti, da neskončne kolone tvojih zbada bodeča žica. Z obrnjenimi hrbti pa šepetajo tisti, ki ne zaslužijo imena človek. Njihovo humanost prerašča pohlep in v rokah znajo držati samo orožje. Enaki so kot tisti, ki v imenu Boga puščajo krvave sledi, požgana mesta in sirote. Nikjer ni prostora za prihodnost. Nikjer ni prostora za smeh. Zasedajo ga trupla in poteptane sanje. Na tak način se brišejo meje. In kar naenkrat bo cel svet rdeče-modra serija. Takrat ne bo dobro biti star 3 leta. Takrat ne bo dobro biti. Arhitekt in kontejner. Njegovo vidno polje naseljujejo kameniti koridorji in rdeče tlakovan čas. Gluha ušesa žonglerja vržejo 3 pisane krogle v zrak, samo 2 nazaj. Tretjo silna svetlova njegovih oči prikuje na bližnji most z odgovornostjo do okolja.
pravilno osvetljen, čez obraz nasmeh otroka. Ljubezen v ladijskih kontejnerjih premika izza živih mej. Na njegovih klopeh sedijo ljudje. Svetilniki gredo daleč, ko sena teče. Pesem je arhitektura. Kamen zaziba v življenje. Zaprejo se velika vrata v veliko tišino. Na kovinska tla položen čas pobarva svetlobo v hlad. Olesenele zaboje čuvajo vešče zapredene vonj kave. Ob stene trka vzvarovan zrak, v njem sol. Žareča mehanska žival dvigne težko glavo. In roke, za pol življenja pobranega zrnja, zazibajo čez ladijski rob. Glas sirene zariše zemljevid. Mirne vode, morjeplovci. La Petite Mort Franco Hara. 25. julija 1966 se zvije pločevina in na grob ti vgravirajo vers. Grace to be born and live as variously as possible. In ker ni nobene bojazni, da bi se kdaj srečala, ti lahko zdaj, po tolikem času mirno povem, da mi vse tvoje pesmi niso všeč. Da me ne ganejo tvoje poznanstvo. Mogoče bi bilo bolje, če bi poezijo jemal manj resno. Dlje časa ostal v Evropi in se družil s španskimi slikarji. Si tu in tam v nosnice priklical vonj po dišeči newyorški kavi in mislil na daljave med ljudmi. Tvoji radovedni sosedi te ne bi več videvali. In prijatelj, ki se je pretvarjal, da je slikar, bi v večerih sam spil kozarec rdečega. Iz sanj bi preganjal abstraktni ekspresionizem, ki je paral ušesa in vodil v oči intelektualcem. Sardine slik bi odplavale v olje mestnih svetilk. Ti pa bi napisal še eno igro, še en človeški umotvor, za ploskajočo mestno elito. Bitniki bi še naprej prekrižanih nog sedeli ob fontanah in dvigovali prah. Billie Holiday, Miles Davis, enako zvenita tudi v Evropi. In avantgarda je mogoče samo malo bolj temna. Mogoče bi poezija in življenje tebe morala imati bolj resno. Da bi pisal in mazal črke v besede, v stavke, v knjige, v mir. Da bi še naprej divjal z viharji poezije in sces zrival z Jamesedine tistega časa. Mogoče bi celo sam kaj naslikal. Ali pa bi samo nosil srce v žepu. Za vsak slučaj, če te Božje pokliče k sebi. Nihče ne misli. 4 pesmi v enem tednu. Za ljudi z ušesi na peclih in neušiljenim pogledom. Svinčnik leče v desno, politika v levo. Na najvišjih policah v trgovini se prodaja demokracija. Za petek zmage, za 365 krst z lesenimi žeblji. Tehno iz zvočnikov sili med reže cenzuriranih podob. Mubarak ali El Baradej, nobena smrt ni zastonj. Nihče ne misli na Prešerna, nihče ne misli na kulturo, nihče ne misli. In še nikdar mi ni nihče na glas prebiral ajatov. Ko padeš, padeš daleč, se odločiš. Z zavihanimi rokavi razgališ podrte kažipote v oholjene poti. Veter ti guba kožo, privzdiguje veke. Dovoliš. Razpreš dlani, iztegneš roke. Srajca že dolgo ni več samo tvoja. Zažariš. Skozi meglo gre najhitreje, prehitevaš. Brezciljne obraze potujočih premakneš. Meje neba, meje v glavi. Nič več ne bo upranih jutr. Naviješ. Motek san, budilko, noč okoli prsta.
Pospraviš vidna polja. Padeš. Ko padeš z vso težo. Ne stojim več pod drevesom. 3 korake bolj levo gledam naravnost čez rob. Podrast je nizka, zato se vidi daleč. Hrastova koža, marmorni odtisi. Perje zaspalih kljunov in kristalne pajčevine držijo skupaj svet. 3 korake bolj desno gledam naravnost v srce. Če stopim na prste, vidim globoko. Prosojne oči, madeži na srčnih stenah, slamnati lasje in bele kosti držijo skupaj telo. Povijem te vase, prislonim na deblu. Iz naju iztrgam vse, česar nisva sama posadila. Preko rek lahko hodiš, preko goričav. Nastavljaš hrbet skalam, čelo vejam macesno. Gologlav nosiš jerbase besed, zataknjene med reže viter. V grudasto prstih boš podtikal, zagradil z bodečo žico bršljana. Zalival jih boš zvovčil slino, da bodo pognale visoko čez protje potoka, globoko v polmrak pomladi. In hitro, prehitro za poglede, boš v megli jutr z zrelim dračjem podkuril, da jih bo razneslo daleč. Zmahal na to volno boš zakril pepel. Mlečna skorja podrte breze sem, s koraki prepojenim drevesni mah. Včasih od rojstev utrujena zemlja in sunek vetra, ki ga je zaneslo predaleč. Ledena roža na vetrobranskem steklu, vitice trte zvite v pričakovanju adventa. Nosim vonj po pomarančah in kardamonu, prasketam kot lačni zublji ognja. Kot čepetavka pradavnin, izgubljenih zgodb, prinašam polnočne mantre čaščenja. Z rokami v nasmeh križam strani neba, pripenjam preživeto na nevidne stene. Neizogibna usoda sem, vedno na preži, plok konjskega hrbta čez mlade trave. Zaraščam se v rdečo skalo hrepenenja in prislanjam ušesa na tvoj utripajoči trebuh. Protje deročega hudournika sem, poplavljena senca, ki jadra za tabo. Do doma so vse luči na semaforjih zelene. V zraku vonj cvetoče lipe, črički in kovaško kladivo. V šal vlažnega večera odzvanjajo nemirni koraki. Z rdečimi stopinjami iz trpežnega blaga, da ne pohodijo v zanke ujetih začetkov. Mlada trava čez boke in slepo prhutanje hroščev, ki so pozabili, da so majski. Na partah dedek 3 vnučkom in prijateljičina sošolka iz vrtca. Nekdo sprehaja psa. Laješ in tiho prigovarjanje. Žvižg pozabljene lokomotive, slezenast šum razgretega asfalta in potok barve mlečne kave, ki vsako poletje zariše nove krivine. Sonce 2-krat zaide. Sonce 2-krat zaide. Drevesa se razširijo v sence, zrak se skrči na velikost vdiha. Nihče ne hiti. Mrak se odtisne na pločnik na rob cerkvenega zvonika čez uspavan potok. Nihče ne hiti. Sprehajalci pospravijo zgodbe v žepe,
pse na povodce in privzdignejo klobuke. Nihče ne hiti. Skozi nizko prirezano grmovje silijo svetlobni opilki. Netopirji oblečajo krila in bočno letijo v oblake. Nihče ne hiti. V tak večer se rodi otrok. V tak večer se rodi otrok s sivimi očmi in dolgimi rokami. Oče prinese drva, zakuri v štedilniku in pristavi za kavo. Iz majhne lesene skodele na hrastovo mizo zlije mleko in v luži se vidijo polja, konji, trava in bosonoga dekleta. Novorojeni jok pobriše podobe, oče pobriše prah z oči. Odprta polkna v hišo povabijo brsteče življenje. V zanke ujeti začetki se spustijo z oblakov, klobuki se pospravijo na omare. Netopirji spijo. Nihče ne hiti. Nihče ne hiti. Sonce dvakrat zaide. Si vedela? Si vedela to, da se konci zasneženih njiv razširijo po stopinjah v podrast? Da južni sneg ostanke trav in semen tlakuje čez zimski mah? Da napravijo široko cesto, po kateri vsakič pošiljam druge, daljše korake? Si vedela? Si vedela to, da se krtine razmočenih travnikov skrčijo med razpoke v črnico? Da ledeni dež grude in kamne poskrijo v zimske globine? Da rišejo pegaste zemljevide, čez katere včasih vlečem prste, ogrnjene v volno? Si vedela? Si vedela vse to, ko si še pred svitom, s polnimi žeplji vžigalic in z roko pred nemimi usti zakotalila poslednji motek ognja čez krivuljo belega neba? Si vedela?